Ey, zuck. Stoi. Sie sitzt da. Хай, Марко, ми мав хліб. Не вим, тому не збіримо плісти. Мога дивіть, там чипс. Що на привісах? Boss, baby, I'm a boss. Boss, calling all the shots. Shots, baby, I'm a boss. Seveda smo sončni vzhod zamudili. Malo smo se zadebatirali v mestu, da smo šli malo previsok, nismo šli eno prečko, ko bi mogli iti. Tako da smo šli pol malo brez potja prečiti, kot se je videli. In smo zamudili sončni vzhod. Mislim, nismo ga zamudili. Hvala Bogu, smo na južnem pobočju, tako da imamo vsaj vzhod tle. Imamo pa še do vrha ene 500 višincev. Stoj. A ga vidiš? A si ga videl? Svizec, stari. Svizec, lega. Milko zavija. Ja, čekaj. A je to svizec? Ko smo te gledali... Le, še cepin ima. A si ga videl? Še cepin ima, stari. To je nek gorski svizec. A ta je ne gorski svizec. Žiga žaga poje žaga, rom pom pom tepinček. Wow. Najlepši amfiteater, oziroma najlepši pogled na amfiteater. Sicer iz vrha bi malo lepši, ampak pač norišenca. Zdaj pa gremo lepo dol, eno pauzico naredimo, malo se najemo, pa šiba domov. Kašen dan je. Gor se pa lepo vidi. Škrlatica, še križ se vidi gor na vrhu. Škrnatrca, Vajdoški križ. Špik. Aja. Ko to snema. Ok, poročilo ture. V glavnem, poročilo današnje ture. Tura je bila uspešna. Gor, ko smo šli, bi mogli iti eno prečko v levo, da prečimo eno grapo. In smo falili, smo se zagovorili, ene stopinje so šle proti slemenu. In smo sledili tem stopinjem. Zato smo potem prečeli čez une borovce in poplezavali. Tako da smo si turo podaljšali, po moje, kar za ene dobre pa ure. No?
Sončni vzhod je bil plan, da ga ujamemo na vrhu. Smo ga pa videli. Daleč od tega. Daleč ja. Od tega. Nekje na... Pa dobro, no, smo imeli, do vrha smo imeli pa še eno urco. Eno urco, recimo. No. Današnjo vreme je bilo napovedano, da bo ful pihal, pa da bo pač zelo mrzel. Mrzel je bilo, pihal pa ni. Tako da je bilo kar fajn, no. Pa tudi bilo že kdaj bolj mrzel. Pa bilo tudi že kdaj bolj mrzel, res je. Pa tudi meni je pihal. Dobro, imamo mi take modre misli danes. Skratka, v redu dan. Odličen dan. Več kot odličen dan. Top. Srečali smo ogromno ljudi, ki so šli se sankat oziroma se sprehajat proti Slapu Paričnik. Vsi, ki smo se mi z avtom dol pelali, so nas precej grdo gledali. Mislim, ta mladina, ej, niti do Paričnika se ne da sprehoditi, ne. Na 5 kilometrčko bi še mogli podaljšati. Pa, ja, ja. 10, ne. Knežne razmere so bile dobre. Sploh, se, mislim, za gor je bilo tako lepo. Ponekod se je malo ugrezal, drugače se je dal kar fajn pikat. Za dol je bilo pa idealno lih toliko staljen sneg, da je lepo oblažil celo hojo dol. Kolena niso kaj preč trpela. Ne. Ne. Nič, mi zdaj zaključujemo tale vlog, se vidimo na naslednjem vlogu, bom pa hvaležen vsega šera, lajka in pa komenta. Čau!